Osnovni namen žogarije je druženje, zabava, učenje, tekmovanje in spoznavanje vrstnikov. Pred Miklovo hišo se je začelo že dopoldan, kjer so se otroci lahko preizkusili v različnih panogah, nogometu, spretnostnih igrah, kvizu, ustvarjalno-likovnih delavnicah. Žogarije so ene lepe športne igre, ki so bile v tej bližini že pred leti v Velikih Laščah. Tudi že v Ribnici pred Mercator centrom smo imeli te igre. Žogarija je velika zgodba te športne firme, ki to organizira in bom rekel, se je zdaj prenesla še enkrat pred Miklovo hišo. Žogarije, bom rekel, zavzemajo igre 3x3 za najmlajše, četrte razrede po letnikih. Potem imamo spretnostne igre, kjer so vključeni otroci, bom rekel, petih in pa četrtih razredov. Potem imamo kolesarski poligon, kjer smo vključili noter sedme razrede za starejše, osme in pa devete, pa imamo vragolije in žogarije, vse, bom rekel, na temo športa. Seveda pa je zraven tudi kviz znanja, ki je pa splošen o poznavanju kraja, o poznavanju določenih športnih zvrsti, tako da ena lepa prireditev. Župan Samo Pogorelc je za našo kamero povedal, da je vesel, da je tokrat v samem centru Ribnice neko druženje in povezovanje, saj je šport tisto, kar nas združuje. Da sem vesel, da je tukaj neko druženje, povezovanje, pa tudi Ribničani vidim, da se počasi zbujajo in da vidijo, da je druženje tisto, ki je najbolj pomembno, druženje, hoja, kolesarjenje, stvari, ki nas združujejo.